Pozdravljeni, dragi gledalci. Moje ime je Matic Leva in danes imam za vas eno pomembno novico. Torej, pred kratkim mi je oseba, katerega ime ne vem, vzdevek ima Gaming Killer B, poslal pač sporočilo, da organizira en turnir. Torej, turnir je za Black Ops 2, Call of Duty Black Ops 2 igro, verjetno poznate, ker je šla ravno pred parimi dnevi. In turnir bo pač potekal med ekipami, ok? Več stvari lahko izvete na strani bo2.killerb.si. Ima tudi YouTube channel, to je kar youtube.com/gamerkillerb. Malo se mi zatika jezik. Vse skupaj bo v opisu videa, ne. Teda, če mogoče sem kaj nerazločno povedal, vse bo v opisu videa, ne. Turnir bo potekal med štiričlanskimi ekipami, in se bo pač ekipa pomerile med sabo, ne. V opisu bo tudi link do videa za ta turnir, torej v bistvu neki promocijski video, v bistvu. Bom tudi zalertel klip tega videa v tem videu. Drop it. Na spletni strani imajo tudi zelo lep prikaz, kdaj bo katere tekme, lepo dva barvna krogeca, ki naznačujeta vsaka svojo ekipo. Če se gor v miško pomaknete, dejansko tudi piše, katere ekipe tekmujeta. Imajo tudi neke treninge na channelu, kot sem rekel, link je v opisu tega videa. So že, pa še bodo verjetno tudi posnetki z turnirja, predvidevam, da bo tudi streami, ne, direktni prenos. Gor so že treningi z različnih map in koliko sem videl, zgleda kar zanimivo, pač jaz nisem ravno neki Call of Duty človek, tako da pač ne morem zdaj soditi, če je bolj zanimivo ali ne, če je kvalitetno ali ne. Ampak ogledajte si, ker take stvari so vedno zanimive, jaz vsekakor bom spremljal, ne. Čeprav Call of Duty sem igral na zadnje enkico, dejansko sem na enkico do zdaj igral samo ena edina stvar, ki sem igral na enkico, ne. Tako da nisem ravno, se pravi, nisem neki Call of Duty človek, ampak bom zagotovo spremljal, kar bo zanimivo. Vsi linki, ki vas bo zanimali, so v opisu. Uživajte, čau ba.